4. novembra leta 1943 je bil ustanovljen Pohorski odred. Ob 80. obletnici ustanovitve odreda sta Združenje borcev za vrednote NOB Slovenska Bistrica in Osnovna šola Pohorskega odreda Slovenska Bistrica v torek v avli Osnovne šole Pohorskega odreda pripravila spominsko slovesnost. Udeležence prireditve je nagovoril zgodovinar dr. Marijan Žnidarič. Pred 3 dnevi smo praznovali 80-letnico ustanovitve Pohorskega odreda, ki je bil ustanovljen pri Črnih mlakah blizu Peska na Pohorju. In poveljnik odreda je takrat postal dotedanji poveljnik 2. bataljona Šlandove brigade Drago Poglajen, politični komisar pa je ostal Franta Komel, ki je bil prej tudi politični komisar v bataljonu. Odred je bil ustanovljen z namenom, da na Pohorju okrepi vojaško in politično dejavnost, da mobilizira nove borce in ustanavlja terenske odbore osvobodilne fronte, kar bi omogočilo potem tudi formiranje Pohorske partizanske brigade. Odred je na območju od Maribora do Mislinjske doline ter od Drave do ceste Maribor-Celje vezal nase precejšnje nemške sile. Pogoste odredove akcije, predvsem napade na železniške in rožniške postaje, so okupatorja zelo znemirjali. Uvedel je, da bo za pomiritev, kot so to Nemci rekli, Pohorje potrebna velika ofenziva, do katere pa je na srečo zaradi nesoglasij med takratnim vodjo Štajerske domovinske zveze, okupirani slovenski štajerski štendlom in višjim vodjem SS in policije v 18. vojnem okrožju Rözenerjem prišlo šele 6. decembra leta 1943. Po zaslugi Petra Podleska, Slovenca v okupatorjevi rožniški službi in hkrati partizanskega sodelavca, se je Pohorski odred, v katerem je takrat bilo nekaj čez 180 partizanov, pravočasno umaknil na Janževski vrh, ki ga okupatorjeva ofenziva Snežni metež, kot je bil že imenovan prej, ni zajela. Tako se tudi ni ponovil žalostni in tragični 8. januar 1943, ko je, kot smo slišali, bil nacistom uspelo uničiti celotni pohorski bataljon. Proti partizanom je takrat hajkalo preko 4000 mož, pa vendar se je sovražnikova ofenziva po 4 dneh končala brez kakršnega koli uspeha. Odred se je iz nje izvil brez boja in žrtev. Nacisti so pozneje zvedeli za to Podlesnikovo ravnanje, ga zaprli in tudi ustrelili. Pred smrtjo je v poslovilnem pismu med drugim tudi napisal: "Ni mi žal, da moram umreti, saj sem rešil življenje 400 Slovencev." Samo 3 dni po končanju ofenzivi je odred potem nadaljeval z akcijami in se potem, kot smo tudi prej je bilo povedano, na Pohorju pri Primožu vključil kot sestavni del v novo ustanovljeno Zidaškovo, kot so jo tudi imenovali Pohorsko brigado. S pomočjo zavednega slovenskega prebivalstva, predvsem pohorskih kmetov, je Zidaškova brigada z uspešnim bojem proti okupatorju na širšem območju Pohorja in celotne slovenske Štajerske, ob pomoči seveda vseh drugih enot, 14. divizije pa še nekaterih, vsega skupaj jih je 15 v celotnem obdobju 41-45 na Pohorju delovalo, nadaljevala borbo do zmagovitega konca maja 45. Zato se mi zdi zelo pomembno, na to bi rad posebej opozoril, da vedno, ko govorimo o slovenskem oboroženem odporu v drugi svetovni vojni, govorimo tudi o slovenski narodni zavesti in zgodovinskem spominu. To dvoje je kot neki gradnik obstanka naroda na ozemlju, na katerem živi. Zato moramo na vsakem koraku izražati spoštovanje in globoko hvaležnost slovenskim partizanom, ki so svojim odrekanjem, hrabrostjo, predvsem pa z ljubeznijo do lastnega naroda, z nadčloveškimi napori v mrazu, dežju in snegu, pod milim nebom, bolj lačni kot siti, slabo obuti in oblečeni, uspešno ljubovali veliko močnejšemu sovražniku. S svojim zmagovitim bojem so postavili temelje slovenske države, ki smo jo dokončno zgradili pred nekaj več kot 3 desetletji. Dragocen kamen v tem lepem, a skrbjo prepojenem mozaiku je tudi boj borcev Pohorskega odreda, katerega nadaljevalci tradicije in nosilci vrednot ste tudi vi, drage učenke in učenci. Zato
Bodite ponosni na to. Ohranjajte spomin na tiste težke, velike dni. Bodite ponosni na boj vaših, zdaj že lahko rečem, prodetkov in prababic. Nekateri od njih so bili takrat samo kakšno leto ali dve starejši od vas. Nikoli pa tudi ne smete pozabiti, da tistega, ki ceni zgodovino svojega naroda, cenijo tudi drugo. In še to, da narod, ki ne ceni svoje zgodovine, nima prihodnosti. Upamo, da se to nam ne bo zgodilo. Hvala lepa. Kulturni program so izvedli učenci osnovne šole Pohorskega odreda Slovenska Bistrica. Na dan ustanovitve Pohorskega odreda, torej minulo soboto, so se člani Združenja borcev za vrednote NOB Slovenska Bistrica borcem in borkam Pohorskega odreda poklonili pri spomeniku na pesku pod Roglo.